Kaj ti bo predlagal telefon, če napišeš črko P? O. Jungle vibe. Živjo, tukaj sva. Hej, hej, Ema in. Kanaj. In danes gremo po centru Ljubljane sprašovati folk o njihovih telefonih. Ja, malo bom pogledala, kaj imajo na telefonih, kaj googlajo, kaj skrivajo, ja, pred nama. Ja, pred nama. Oziroma pred vsemi. Ja, tako kod, da, gremo. Gremo pogledati. Imena, kak vam je ime? Moje ime je Markus. Logan. Tyler. Nice. Iz kje pa ste? Sem iz Danske. Utah. Iz Utah v Amerike, ja. Res? Yeah. Wow. Na fonu, ne? Kaj največkrat pogooglaš? Ne vem, kaj za šolo, ne vem. Za šolo? Ja. Jaz pa navajc kakšne restauracije, bare, kafe, kaj ta zga. Ok. Riva vozni, vozni red. Vozni red, eh? Katero tematiko ali katero besedo? Vremensko napoved. Vremensko napoved? Ja. Okay. Katere stvari največkrat pogooglate? Katere tematike? Facebook. Facebook. Katere aplikacije pa največkrat uporabljate? Facebook ste rekli. Ja, te, kad me pošiljaju, recimo, ne znam, Spar ali pa kaj tazga, recimo. Katere aplikacije največkrat uporabljate na telefonu? Instagram. Instagram? Instagram. Pa kaj? Facebook, zem. Instagram. Vse. Facebook, Instagram. Kjero pa največ? Prevajalnik. Facebook. Facebook, eh? Ja. Potem pa Instagram. Potem pa Instagram. Ja, pa vse ostalo. Ma, tako, sej nisem full cajta i to na fonu, tako da... Kjero je največ? Instagram, TikTok, kaj je? Ja, Insta, Insta, Snap, mogoče tam. Aha, to je. Veš, ono s friendi to. A koliko časa približno na dan preživite na telefonu? Prej sem ogromno. Zdaj pa eno uro, uro pa pol. Prej je bilo 5-6 ur, pa sem videla, da vse gre v maloro, da nisem skuhala kosilo, da nisem pospravila stanovanje. Sem rekla, mož se bo ločil od mene. Grem iz Facebooka dol. Okay, ja. Zdaj me čelo tako od 3 do 5 ur. Okay. Ene 4 ur se približno. To je še vredo. Odvisno, ja. Okay. Jaz sem imel kak dan, ko sem bil 8 ur. Ja, realnih pol ure. Ne več, ker, ne. Ker se jaz dost sprehodim i take stvari. Full fine, na mjestu. Če resno povem, jaz pogledam, pride fant i punca i oba dva imaju telefon u gostinu. Ja. Da čim manju porabljaju telefon, samo za nujne stvari. Rabe dobru volju, kod kad pijanc prinjeha pit, ali pa recimo kad ilc prinjeha kad. Aha, to je čisti, sam tega nek se drže i konc. Razumem. Če kolesariš, ne moreš... uporabljati telefona. Če plavaš, ne visiš na telefonu. Če se poljubljaš s fantom, nisi na telefonu. In tako, mislim, ne more interesna dejavnost biti skozi samo telefon. To je res. Kaj bi pa odprli, če bi zdaj v Google napisali črko P, kaj bi vam pokazali? Ne vem. Nisem poskusila. Okay. Odjeti okay. Lek. Ja. Okay. Okay, so mislite, da bo kaj druga? Dej, odpri hira upa, pa da vidimo. Da vidimo. Pobegi Cooper. Pobegi Cooper. Pons? Pač slovar Pons. Ja, ja. Pons, ok. Kaj ti bo predlagal telefon, če napišeš črko P? O. Ja, evo, pošta, brat. Pošta, kjer omrežje uporabljaš, kjer ga operaterja, kaj imaš? Google. Kako? Ja, kaj, Android, Google, ne, ne, to. Kjer ga omrežnega... Hofer, zdaj ono hot. Ha, hot. Ja, aha, ono hot. Okay. Mislim, drugače sem cel življenje imela Telekom, zdaj imam pa služben telefon, pa sem na ena. A, ena? A, ma ena, ne? A, ena. Aha, najstaj. Ja. Ne vem, kaj to zajema točno. A, ena. A, ena, ja, tako. A, ena, tako. Aha, jaz dobivam na računu, a, ena piše. Ampak doma imam ta, te dva, kad je... Aha, se pravi, imate v bistvu A1 na telefonu? Jeste, a te dva su te kabelska pa to. Da
Drugače, imaš pa A1, zdaj le za eno leto znižano naročnino s kodo Džungla Vibe 22. In sam z našo džunglino kodo dobite 50% dopusta. Če bi želela uporabiti, je Džungla Vibe 22. Okay. In imata za eno leto polovično naročnino. Pa še neki telefonov zniženi. Kod je Mukiju okay. Napiš, imam jaz. Bom Mukiju napisala, imam, okej. Kjero osebo imaš najbolj smešen shranjeno? A ja. Kak shraniš osebe? Sošolca, sošolca. Kak ga imaš shranjen? Žiga Butec. Zakaj? Pa, ja, ja. Zakaj? Ma, sam tako, ko je moja budala i to i... Ma on me isto ima tako shran. Jaz imam očija shranjenega Muki, ker imava tako neko interno foro. Okay, nice. Muki je kot kraljica Mu. Muki. Imate kaj tazga, ko ne bi pokazal? Nekaj privatnega. Ni treba povedati, pa, ampak... ja, je dobro nekaj. Ja? Ja, ja. Da, mogoče privatnega, kar ko že. Pogovori so prijatelji. Ne bi ti pokazala mojih PIN kota, ne, za kartice. PIN kot, recimo. Ja. Ne jem stike, ker niso li za sazdja, ne? Stikam, okay. Ja, obelješke veliko, ker tač pišem kakje. Tako kakje take stvari bolj osebne. Kaj drugače zdaj uporabljaš, da v bistvu skriješ, kaj googlaš? Pravi ne, browser. To pa še ne. Ne? A ja, ne, zgodovine ne strigam, mislim, se nobeni normalno telefonu. Pa pravi, da brozik obradaš. Ne. Nikoli. Jaz to nič ne brišem, jaz sem ful bedna, pač ne vem, nič ne brišem. Uvizniš ti tega tam, ne? Ja. Pravi, ne. Ne. Upate pokazati na telefonu ja. Zadnjo sliko. Zbrisano ali pa zadnjo galeriji, ja. Vodaj. Urnika. Okay. Torej se je prosim. Kaj pa naslednja? Pa naslednja. Kdo je to? Duhovno. Predsednik. Ja. Predsednik države? President. Predsednik, a čočko je. Serio. Aha. Dobro, ti? Sem meni samo slike hrane. Kaj je to, burek? Sam da najprej pogledam. Čak ne gledam. Če si rekla, da noč se skrivaš. Krenu zbere. Evo, smučanje. Okej. Jaz sem taka. O, a ja, po moje slabo li slikala sem se. Tale slika je evo tos. Tako je vam slaba. Ligdi rad selfie. Tako, 11.3, tako da pol ure nazaj. Okej. Kjer je bil najbolj čuden klic, ko si ga dobila? Sem imela kdaj kak čudno, ali pa skit štirka, ali pa karen se je zmotil, whatever. Niko... Mela sem enkrat en klic od moje prijateljce, bivši me je klicil ob enih zjutri po nočne in zahvat, tako da to je bil najbolj čuden klic. Kaj pa govoril? Da bi isto noč tazda, pa če naš pametan ga povedal se za to pa. Ja, da. Pravzaprav, torej sem, mislim, prosim od cerkve, torej moje številke je na cerkvi na slednjem stranu. Aha. Torej, nekdo me je enkrat poklicala, je samo se je kregla z malo, kjer zaradi cerkve je rekla, da... Ja, torej, jo to bilo zelo smešno. Ne, edin mogoče je uno, ko te... kdo po nesreč tebe kliče na mest, koga iz Bolhe. A veš kao, še še prodajate kolo, kjer kolo. Dobro, ja. A lahko sem pozdravim, frende i to. Dej, pozdrav. Pozdrav. Evo, če mi gledate, znači, aj, lep pozdrav i to i ostanite take budale ko ste. Ajde. Ok, videla sma, Karlo Blančeri skrivala na svojih telefonih, yep. Ti pa tudi ne pozab na kodo Džungla Vibe. 22, za 50% popust za vse nove naročnike paketa A1 Vibe, za kar eno leto. Jep, plus dobiš popust na telefone. Tri telefone ima znižene, tak da, prečekiri. Ja. To je to. Video ti predlagamo, da pogledaš ta video. Ta video. Tega, subscribe se na kanal, lajki tale video, pa otvori komentari, kaj pa ti skrivaš na svojem telefonu. Pa se gledamo naslednjič, čau. Čau.